Prostovoljno gasilsko društvo Bled Rečica je letos praznovalo 110. obletnico obstoja. Dan danes je biti gasilec morda res kanček drugače, vendar pogum za varnost okrajanov ostaja enak. Začetki segajo v leto 1909, ko je 7 domačinov ustanovilo gasilsko društvo. Jože Kurjak, Jože Prednar, Davor Grinšek, Anton Bob, Jana Zaloka, Anton Slivnik in Jožo Spor sodelovali v gasilskem društvu na Bledu. Po cehnem požaru leta 1908 pa so po pomoči gasilskih načelnikov Bleda, ki so podarili ročno lekarno, nekaj cevi in naročnik, ustanovili gasilsko društvo na Rečici, ki so ga poimenovali Bled. Pomladi leta 1909 so začeli z gradnjo skromnega gasilskega doma in tako postavili temelje današnjega društva. Obeležujemo dolg jubilej obstoja našega društva. Zdaj 110 let je kar dobra doba, da tako dobro sodelujemo, delujemo, obstajamo seveda v tej današnjem času tudi. Jubilej prostovoljnega gasilskega društva Bled Rečica pomeni 110 let ustanovljenega, humanega in prostovoljnega dela na področju gasilstva, požarnega varstva, zaščite in reševanja in drugih nalog. Od skromnih začetkov pred 110 leti, ko se je začela pisati zgodovina vašega društva, in ste bili praktično brez opreme in znanja, ste napredovali v moderno gasilsko društvo z operativno enoto in primerno opremo, da ste svojim krajanom vedno v vsakem trenutku v pomoč. V povojnem času so v društvu dobili več sodobnejše opreme, povečalo se je tudi število gasilskih vaj. Vse bolj so se udeleževali tudi tekmovanj. V letu 1975 je bilo na Rečici ponovno več požarov. Gorela je žaga v več gospodarskih poslopjih. Po plameni pa se je znašel tudi bivši hotel Evropa. V 80-ih letih se je društvo usmerilo v preventivno dejavnost in začelo krajane poučevati o pravilni radi odprtega ognja in uporabi gasilnikov v morebitnih požarih. Pred skoraj 20 leti se nam je v prostorih gasilskega doma pridružila novoustanovljena krajevna skupnost Rečica, ki je z obnovo prostorov in kulturnimi prireditvami oživela gasilski dom in dala društvo nove lane. Delujemo zdaj predvsem na operativni način in pa organizacijski. Operativa deluje na terenu, to so operativni gasilci, svojo opremo, ki posreduje v intervencijah. Organizacijsko je pa potem, da podobno kot vodenje podjetja, skoraj da malo manjšega, ne, pomaga, mislim, organiziramo finance, papirje, dokumente, seveda pa pač pomagamo tudi operativi, da lahko deluje tako kot more. Upam samo, da se bo to še naprej pelalo, ne, samo čeprav trenutno z mladino zelo slabo kaže, pač zdaj, dokar bomo mi lahko, bomo, naprej bomo pa videli. Ne. Gasilci dan danes ne le gasijo požarov, temveč so usposobljeni tudi za nudenje prve pomoči, posredovanje pri nesrečah v prometu ter nesrečah z nevarnimi snovmi. Ja, jaz sem pa gasilc že od otroštva, ker je bil moj oče tudi in sem 50 let že član gasilskega društva Bled Rečica. Ne. Kakšen pa mora biti človek, da lahko postane gasilec oziroma da to delo opravlja najbolje? Ja, težko je reči, mora imeti pač preko eno za pomoč drugem, sploh pa v nesreči in mora, če pride do požara, pa nesreče vse pstiti, pa se udeležiti akcije pa, in tudi na vaji treba hoditi, da je seznanjen, pa da pozna urodje, tako vse, ne, tehnika je danes zelo napredovala. Predvsem je biti gasilec nesebično dejanje, ki je vredno spoštovanja. Zato je prav, da se zahvalimo tudi članicam in članom prostovoljnega gasilskega društva za njihov trud, nesebično pomoč in čas, ki so ga pripravljeni žrtvovati za naše skupno dobro. Še posebej se ob tej priložnosti zahvaljujem in iskreno čestitam vsem dobitnikom gasilskih priznanj in odlikovanj. Pripričan sem, da bo to tudi spodbuda za delo v prihodnje. Na pomoč. Najbolj pomembno je to, da želi pomagati, da bi rad nekaj dal od sebe, nesebično pomoč, da takrat, ko ga pokličejo, da se odzove
da naredi tisto, kar nekdo drug ne bi tudi. Pomoč drugim, to je ta najbolj važen. Dobri po srcu, taki, ki jim denar ni vse, da to konc konca je gasilstvo prostovoljstvo in zato nisi plačen za vse ure, ki jih prežiš v gasilnem domu. Tako da. Podelili pa so tudi častna priznanja za življenjsko delo. Priznanje za življenjsko delo prejme gospod Jaka Popljukar. Priznanje prejme gospod Vinko Fajfar. Priznanje za življenjsko delo je prejel tudi Anton Zupan. Prostovoljno gasilsko društvo Bled Rečica nas pred požari in v nesreči varuje že 110 let. Pogum, zanesljivost in nesebičnost gasilcev pa zagotavljajo, da se bomo zaradi njih varni počutili tudi v prihodnosti.